Pozdravljeni. O križi skuderije Ferrari je bilo napisanega in povedanega že mnogo tudi na tem kanalu. Ampak danes si bomo zadevo ogledali v malce širšem kontekstu in skušali ugotoviti, kaj se pravzaprav dogaja. Sam menim, da ukolikor želimo malce bolje razumeti težave, kdaj je potrebno narediti korak ali dva nazaj. Tako dobimo pred očmi malce bolj široko sliko in verjetno tudi lažje razumemo, zakaj gre. Verjetno marsikomu izmed vas je že dovolj tega stalnega razglabljanja o skuderiji Ferrari. A treba je poudariti, da Ferrari je verjetno tista ekipa, ki je med vsemi v svetovnem prvenstvu Formule 1 najbolj znana, najbolj znamenita. In slaba forma Ferrarija je nekaj slabega za vse. Za tiste, ki navijajo za to ekipo in tudi one, ki ne. A danes bomo skušali razumeti, zakaj Ferrari pravzaprav gre tako slabo, kje so vzroki. Namreč nikoli se še nismo spraševali, od kdaj traja ta kriza, tranzicija, to slabše obdobje, o kateremu se govori neprestano. In verjetno, da bi ugotovili, kdaj je začelo to obdobje, je najbolje se spomniti, kdaj pa so imeli pri skuderiji Ferrari zadnjič zares konkurenčen bolid. In govorim o bolidu, ki je imel realne možnosti boriti se za naslov svetovnega prvaka. Če vprašate mene, osebno bom kot izstopa izstrelil. Sezona 2017 Ferrari SF70H. Seveda, bolid, ki je bil po mojem mnenju izjemno inovativen, imel je svojevrsten aerodinamični koncept, namreč igral je na zelo visokem oprijemu, ampak imel je tudi izjemno visok zračni upor. Zato je bil dobesedno nepremagljiv na progah, kot so bile v Monaku ali pa na Hungaroringu na Mačarskem, ampak v Monzi te lastnosti so bile ovira in neprednost. In dobro vemo, da v Monzi navijači zahtevajo zmage. Takrat prvi navijač skuderije Ferrari, Sergio Marchione, ki je po tisti veliki nagradi Italije napravil revolucijo. Simone Resta je bil postavljen nekako na slep tir. Videli smo, da je zarastel vpliv Matije Binotta in že v naslednji sezoni smo videli SF71H, ki je lahko po mnenju mnogih izmed vas tisti zadnji še konkurenčni Ferrari. Dosegli so z njim 6 zmag, ampak po mojem videnju, kjer se lahko tudi diskutira, ni bil tako dober kot njegov predhodnik, ampak vseeno še zmeraj hiter in konkurenčen. Težava je v tem, da sredi sezone 2018 je Sergio Marchione umrl. Pri skuderiji Ferrari so se začele dogajati spremembe. Namreč videli smo, da leta 2019 je na čelo skuderije na mesto Maurizia Rivabeneja prišel Mattia Binotto in obdržal za vsak slučaj še funkcijo tehničnega direktorja. Simone Resta se je slovil, Enrico Cardile je postal glavni odgovornik, kar se tiče šasij, bolid SF90. In seveda, ta je bil bistveno pod tistim, kar smo videli pri njegovih predhodnikih, samo 3 zmage, odhod Kimea Räikkönena, prihod Charlesa Leclerca in začetek nekega notranjega spora med Leclercem in Vettelom. A kar v sezoni 2019 ne smemo pozabiti, je tisto, kar se je dotaknilo pogonskega sklopa. Še danes pravzaprav ne vemo, kaj je bilo na stvari, ampak vsem je dobro znano dejstvo, da so pri skuderiji Ferrari podpisali tajen dogovor s FIO, kjer so se zavezali, da določenih komponent ne bodo več rabili.
In seveda, rezultati tega dogovora so bili videni tudi v naslednji sezoni. Ampak leta 2020 je Enrico Cardile zrisal tisti znani SF1000. Verjetno po mnenju mnogih, eden izmed najslabših Ferrarijev v celotni zgodovini. In tu verjetno ni treba posebej podariti, da pri Ferrariju z njim leta 2020 niso dosegli zmag. A treba je tudi omeniti, da v konstruktorski lestvici so bili izjemno, izjemno nizko. Bolid, ki po mojem videnju ni bil vreden imena Ferrari. Če se spomnite, sezone 2020 naj bi bila v prvotnih načrtih zadnja s tistim tehničnim pravilnikom. A zaradi COVID-19 so ta debi novih bolidov prestavili za sezono naprej. In zato v sezoni 2021 smo videli v bistvu popravke onega, kar so imele ekipe na razpolago leto poprej. Pri Ferrariju je bil to Ferrari SF21. In seveda kot popravek nekega v osnovi slabega bolida, nismo mogli pričakovati kakšnih revolucionarnih rezultatov, spet sezona brez zmag in praktično brez nekih velikih presežkov. Zagotovo pa boljši od tistega SF1000, iz katerega je izhajal. A tu se moramo zopet ustaviti pri Enrico Cardileju in njegovem naslednjem bolidu, F1 pomišljaj 75, ki je enkratno začel sezono. A kaj, ko se je po veliki nagradi Emilia Romagne dobesedno izgubil? 4 zmage, kar je le ena zmaga več od tistega, kar je pokazal SF90. In kljub vsem obljubam in hvalnicam, bolid, ki je kmalu da ne izgubil drugo mesto med konstruktorji v primerjavi z Mercedesom, ki je imel ogromno težav. In tu bi jaz rad spomnil, da tudi na pogonskem sklopu, kar se tiče zanesljivosti, je bilo kar nekaj škrab. In prišli smo do sezone 2023. Mnogo obljub je bilo o tem, kako SF pomišljaj 23 bo boljši od svojega predhodnika. Če se dobro spomnite, v sezoni 2022 naj bi pri Ferrariju celo ustavili razvoj, da bi vsa razpoložljiva sredstva uložili v bolid naslednje sezone, torej SF pomišljaj 23. In seveda, treba je podariti, zrisal ga je zopet Cardile in projekt je še vodil Binotto. Menjava med njim in Vasseurjem se je zgodila po novem letu. Ampak če smo pravzaprav iskreni na prvih treh velikih nagradah, je SF pomišljaj 23 slabši od tistega, kar smo videli v sezoni 2020 z znamenitim SF1000. Čeprav le za eno točko je SF pomišljaj 23 slabši, ampak zaradi spleta okoliščin je bil leta 2020 bolid SF1000 enkrat na zmagovalnem odru in to z drugim mestom. In sedaj se lahko začnemo spraševati, kje je krivec, kje je vzrok, zakaj toliko časa gledamo tako slabo formo. Namreč, če zadeve začnemo opazovati samo iz tehničnega področja, ne moremo mimo dejstva, da vse slabe Ferrarije v zadnjih letih je zrisal Enrico Cardile. In na mesto je Cardila postavil nihče drug kot Mattia Binotto. Verjetno ste tudi vi slišali, da Mattia Binotto res za vodjo ekipe ni bil pravi, ampak inženir je bil dober. Kako je mogoče trditi, da je bil dober inženir, če v prehodu iz med sezono 2019 in 2020 je bil podpisan tisti dogovor s FIO? V sezoni 2022 so pa imeli pri Ferrariju težave s pogonskim sklopom in verjeli ali ne, Mattia Binotto je motorist, kar sem ogromno krat poudaril, torej je tisti inženir, kateri se ukvarja primarno s pogonskimi sklopi.
Po drugi strani Sergio Marchione je bil, kot sem že omenil, prvi navijač skuderije Ferrari in še preveč prisoten v sami skuderiji. Namreč njegov glas je odmeval po hodnikih, ko nekaj ni šlo po najboljših načrtih. In mnogokrat sem poudaril, da pravzaprav je bil izjemno velik navijač, ampak smisla za Formulo 1 ni imel. Ampak po njegovi smrti so prišli na površje člani družine Elkan oziroma kar John Elkan, ki v skuderiji Ferrari ni prisoten in verjetno Formula 1 ga sploh ne briga. In prav to smo videli, da je verjetno glavni vzrok. Namreč nekaterim, ki niso sposobni napraviti projekta na nivoju, so dovolili še eno možnost, še drugo možnost, še tretjo možnost in tako naprej. In v bistvu čudim se, kako so prišli do zaključka, da je treba napraviti menjavo na samem vrhu skuderije. Namreč Frederik Vasseur je prišel v situacijo, katere si ne želi praktično noben šef ekip. Frederik Vasseur ni odgovoren za tisto, kar gledamo sedaj na progi, namreč od januarja ni mogel spremeniti praktično nič. A po drugi strani se je znašel v situaciji, v kateri je bil, ko je nekaj mesecev vodil oddelek v Enstonu, takrat tovarniške ekipe Renault. Namreč popolnoma iztrošena, kadrovsko podhranjena ekipa ni bila sposobna narediti nič. In sedaj bi je po veliko vprašanje, koliko časa bo potrebno, da se bo zadeva zopet obrnila. A poleg Matija Binotov bo treba zamenjati še koga, namreč Enrico Cardile na svojem mestu, po mojem videnju, ni prava oseba. Odpustiti ga je najlažje. Vprašanje je, s kom bi ga lahko zamenjali. In sedaj bomo prišli zopet do neke mantre, ki se pogosto krat pojavlja med predvsem navijači in podporniki skuderije Ferrari. Namreč to, da si vsi želijo priti v Ferrari. Ampak bodimo iskreni, če pogledamo med vozniki, kdo bi si danes želel usesti na sedež skuderije Ferrari? Verjetno tisti, ki se v tem trenutku nahajajo še v bistveno slabšem bolidu, ampak ne oni, ki bi resno mislili, da bodo lahko v kratkem postali svetovni prvaki. In podobno je s tehniki. Namreč, nihče noče priti v neko skupino, kjer so še pred nedavnim bili tako kruti medsebojni boji. In to je tisto, kar nekako kaže na to situacijo skuderije Ferrari, kjer iz leta v leto gledamo neke revolucije, neke prehode, neke tranzicije, ampak tistega glavnega cilja ni na obzori. Za danes, za ta malce poglobljen pogled v težave v skuderiji Ferrari, bo pa to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.